Predstavljamo vam Škodo Octavio z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 129.447 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec, na enem delu zrahlo površinsko korozijo, vendar je kljub temu v odličnem stanju. Zadnje levo ter zadnje desno zmetenje oboje brez poškodb. Rezervoar goriva je prav tako brez poškodb. Obe zaščiti podvozje sta tudi v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje je tudi brez poškodb. Enako je na desni strani, vse komponente vzmetenja so brez poškodb. Zaščita motorja je tudi brez poškodb. Prednji odbijač vozila z nekaj površinskimi praskicami, vendar kljub temu v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so letnik 2023 in imajo 7,36 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2020 in imajo 5,35 mm profila. Zadnji odbijač vozila, nekaj površinskih praskic, v dobrem stanju. Zadnje desno platišče je brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 4,99 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče brez poškodb. Pneumatike so letnik 2023 in imajo 7,45 mm profila.